Pipi in Milkijat, mali in veliki pujs. Pipi je hotel videti, kako se premakne goro. Milkijat, reče Pipi svojemu starejšemu bratu. Milkijat, pokaži mi, kako se premakne goro. Nič lažjega kot to, Odvrni Milkijat. pojdi z mano. Pipi gre za Milkijadom. Čakaj, da se jaz zmislim nekaj, no? A smo no? A, dober. A kako da bi goro premaknil? Lej, imam par kolegov, moj čale ima građevino, imam neki tetko, imam gor v Njemački, v Minkni. In njih bi poklical, oni bi meni pomagali. Čau, srna, hej. Jaz imam toliko zdravil vsak dan zauzeti. Pa recimo, jaz sem atopik, ne mislim, kako bi jaz goro premaknila, jaz se prehladim že na prvem koraku. In pol razmišljam celo pot na tisto goro, da če mi kakšna skala pade, kaj, če bo kakšen gor in bo padel nami, ko se bo on spotaknil, to je ful prenevarna stvar zame, jaz res ne morem. Tu ni variante, jaz gor ne morem premikati, žal. Kaj bi jaz premaknil goro? S temu. S temu. Kaj sploh moram narediti? Kako bi premaknil goro? Ja, gora je važno, najprej se moraš vprašati, koliko je gora velika. Če je velika 2, 5, nič, ne. Pol, to je velika gora. Se moraš malo pomatrati, pa moraš upoštevati temperaturo, pa moraš upoštevati zrak, hiter, počas, pa koliko ljudi zraven. Če pa majhna, pa lahko kamenčke premikaš. Kaj sem že vprašal? Jaz imam ful enih idej. Lahko bi tako vprašala zlato ribico, ki imam lih še eno željo, pa ki mi je pozabila izpolniti zadnjo. Dobila sem rolerje pa kolo, ampak mislim, da eno še imam. Ali pa da bi z bagerjem, pa z lopato, pa z motiko, pa to malo skopamo, pa premaknemo. Ali pa še ena je pa... lahko jo premakneš, ko je še majhna, pa je lažje, da premaknem, pa to pa gre ful hitreje, no. V bistvu sploh ne razumem vprašanja. Če jo dejansko zahočeš, je pa po manjših delih in po manjših kosih. Vidim, gora se že premika. Goro se lahko premakne. Sam kaj pa dela gorčično zrno tu not? Vidiš, Pipi, Reče Milkijat svojemu mlajšemu bratu. tukaj ima že kar nekaj idej. Lahko pa greva pogledat na državno srečanje voditeljev, predlaga Pipi Milkijadu. No, pa pojdiva. In odpujsala sta tja.